Živijo na Ful Dobro kanalu, z vami smo Eva in Gaja. Živijo. In danes bomo zopet ustvarjali s poslikavo obraza. Spraševali ste me, kje smo kupili te barve za poslikavo obraza. Mi najraje jih kupimo kar v Rajharju in še posebej te, ki so v bistvu enojne, ali pa te v paletki, ampak res te enojne smo ful navdušeni. Zelo radi ustvarjamo s temi enojnimi. Ful hitro grejo dol, ni potrebno nobene prej, nobene podlage, kreme, res enostavno se sperejo z vodo ali pa temi vlažilnimi robčki, tako da smo zelo navdušeni. In danes smo se odločili, da bomo pa ustvarjali žirafo, tako da bomo narisali eno tako žirafo. Poceni. Pa morate malo pogledati, pogledati njih v spletno stran in pol trgovini so pa okrog 7 evrov. Če ne pa te lahko kupimo ful často in trajajo. Kljub temu, da so taka embalažca majhna v tem krogcu, jih imamo mi že ful časa in verjemte mi, da na vseh ročnih dnevih v pustnih animacijah smo porisali že enih obrazkov. Samo so res, ne? Vem. Ni. Jaz pa v bistvu, da so ene sem imela prej in potem sem kupila kar te in od takrat imamo odmeriti te. So res dobro, ne? Medtem, ko ima Gaja slika, si lahko vi pogledate na naši spletni strani www.fuldoro.si naše rojstnodnevne zabave in animacije za otroke. Se vidimo, adio!